pa se bomo naučili slovensko ljudsko pesem, ki govori o babici in o dedku. Naslov pa je Stara baba, stari ded. Sedaj pa skupaj še preberimo note. D, D, H, H, D, D, C, C, D, D, C, C, D, H, D, D, H, H, D, D, C, C, D, D, C, C, D in H. V tej pesmici imamo note četrtinke. Te trajajo eno dobo. Imamo pa tudi note polovinke. Te pa trajajo dve dobi. Najlažje bo, da se najprej dobro naučiš prvo vrstico. Ko ti bo ta šla v redu, pa lahko dodaš še drugo vrstico. Tako. Tako, to bo za danes vse. Se vidimo naslednjič. Do takrat pa pridno vadi in lepo bodi.